Drage dame, drage naše super mame, samo za vas je prišel s celim bendom, da vam zaigra za vaš dan. Tilen Lotrič. Ljubi, ljubi, ljubi me, ljubi, ljubi, ljubi me, ker če bi ta od mene šla, duša bi bila kamen na dnu morja. Brali smo, da imaš drugačno zgodbo povezano z materinskim dnevom, da si bil posvojen, pa nas itak zanima, kako je na te to vplival na doživljanje tega praznika. Zvedel sem takoj, ko sem bil majhen, ni bilo uno, veš, 18, pa ej, tam malo posvojen si, pa gremo na most, pa dol. Ko da sta bila zelo prizanesljiva in že odvedno vem, in mi je zdaj to proba ponos. Včasih sem imel s tem malo težave, no, v bistvu vrstniki so jih imeli s tem, jaz ne. Tako da v bistvu sem zelo vesel, da imam to priložnost, da sem tukaj, da lahko delam in ustvarjam, ker to jaz vedno pravim, da je starš tisti, ki te vzgoji, ne tisti, ki te naredi. Smo bili malo sentimentalni, malo smo se pogovarjali o življenju. Imamo pa seveda mi tudi take trenutke, ko se zgodi, da nam Tilen kar tako pač pokaže svojega... Kva? To si rekla? Pitona. Podirja nazaj. No? Povej malo več. Ja. Ne, ti kaj misliš? Ja, sem na kaj misliš zdaj Žana? Jo, Žana govori o moji, oziroma no, o Vakači, ki je v mojem spotu za novo pesem. Rumeni albino piton, tak ogromen, 3-4 metrski, lačen, zapeljiv. Lačen? Ja, lep je. Ljubi, ljubi, ljubi me, ljubi, ne spusti me, ker če me ne bi videla, ne bi videla, še diham za naju dva. Če me ne bi videla, še diham za naju dva.